Zdravo, dobrodošli v našem projektu Vrnimo ples ljudem. Skozi serijo video posnetkov vas bomo naučili plesati družabne plese na prav poseben način in za celo življenje. Verjetno je vaša prva misel, sigurno, to bi pa rad videl. Da si lahko upamo trditi kaj takega, gre zahvala naši preizkušeni teč metodi. V seriji naslednjih posnetkov od 25 do 28 vas bomo naučili ritma 1, 1, pol, pol, 1 in kako po tem ritmu lahko zaplešemo na naslednji ples ča-ča-ča. Želim vam obilo uspeha in pozitivne energije pri vašem učenju. Let's dance! In še zadnji video v najni in naši ča-ča-ča plesni hiši. Se pravi, zadnja figura, to bojo objemi. Ritem 1, 1, pol, pol, 1. Drže, usporedna, križna in objemi. Kar z glasbo. Ok, meni se zdi zelo pomemben, da ta ritem, ki se začne tukaj v kolenčkih, res razpršimo in da je svobodno teče po nas. Ja, da bomo bolj uživali, da nam bo super. Ena, ena, pol, pol, ena, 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 gremo zdaj. Ena, ena, pol, pol, ena, pa, pa. Ok, prvi objem, drža je usporedna. Pri objemih, kot že verjetno veš iz prejšnjih videov, dvigneš eno roko in si jo zavrtiš in si jo daš na stran. Temu bom jaz rekel košara. Ena, ena, pol, pol. Če ista roka zgoraj, pa dam plesalko na drugo stran, pa zavrtim na drugo stran, dobiš košaro. Pardon, presto sem hotel reči. Se zgodi. Gremo še z drugo roko na to stran, bo pošla košara. Ne pozabiti, ena roka je gor, druga pa dol in potem samo vrtiš. V eno smeri nekaj bo nastal. Recimo, presta. Ok. In še drugi dva objema, če pa križno držiš. Ista logika, dviga na eno roko. Vrt na eno stran, daj jo na eno stran, dobiš okrog ramena. Recimo, sprehod po Tivolju, se tukaj zgodi. Pa nazaj. Če na drugo stran vrtiš plesalko in jo daš na drugo stran, dobiš pa ožemalnik. Pride včasih prav. Daš drugo roko zgoraj. Dvigneš to roko in prideš lahko do okrog ramena. Ali pa, kako že? Ožemalnik, ja? In končno je prišel čas, da vse pomiksamo. Zavrti, premakni in objemi. Po navdihu, gremo. Hop, hop. Zdaj imam, zamenjaj prostor. Pa eno košarce objem. Pa premakni plesalko, ti si na mestu, recimo. Zdaj pa miksamo po svoje. Pol, pol, en. Presta. Vse se da zmeniti. Pa smo nazaj. Ali vam je šlo? Če je odgovor ja, potem kar hitro na naslednji video in nadaljujte s plesnimi vajami. Če pa je odgovor ne, pa nič hudega. Video posnetek si zavrtita ponovno, lahko pa ga spodaj tudi upočasnita. Saj veste, vaja dela plesalca, če je plesalec, vadi. Če vaju zanima vse o plesu in dobrem počutju, se naročite na naše novičke, kjer radi povemo, kako noro dobro deluje ples na naše počutje. Za povrh vsega pa še pripnemo playlisto izbrane glasbe, po kateri se lahko zavrtita. Veliko pa se dogaja na naših družabnih omrežjih, zato kar like, follow, subscribe, da ujamete aktualne dogodke v naši plesni šoli Teč Dance.